Pozdravljeni, sem Darko Krajnc, predsednik Stranke mladih Slovenije in nosilec liste Stranke mladih Zelene Evrope v Sloveniji na evropskih volitvah 7. junija letos. Naša lista je sestavljena iz 7 dobrih kandidatov. Vsak kandidat preko svoje osebnosti in svojega delovanja v družbi zrcali posebno temo. Prvič v Sloveniji imamo na listi temnopoltega kandidata. Prvič v Sloveniji imamo na listi geja. Na listi imamo kandidata izbranega preko Facebooka. To, kar drugi govorijo, si v Stranki mladih upamo in to bodo tudi naši kandidati povedali na teh volitvah. Verjamem in upam, da bomo dobili priložnost tudi v vseh večjih medijih povedati, kaj je potrebno v tej družbi spremeniti. Glavne teme, ki jih bomo zagovarjali, so 3. Podnebne spremembe, boj proti tem seveda, socialna blaginja in človekove pravice. To je trikotnik, ki smo ga začrtali skupaj z zelenimi v Evropski uniji. Program iz tega sestavljen se pa imenuje Zeleni New Deal, Green New Deal, in ta vsebuje nek nov družbeni dogovor, predvsem pa premik gospodarstva, kmetijstva in storitvenega sektorja proti okolju, nazaj v naravo bi lahko rekli. Tu je potrebno več narediti, s tem se bomo učinkovito spopadli tudi z podnebnimi spremembami. Vsi o tem veliko govorijo, postavljajo si takšne ali drugačne cilje, ki jih potem z izgovori celo spreminjajo, mi na to ne pristajamo. Če je resno prizadevanje, je potrebno tu ukrepati. Zgolj za oris, kaj lahko zelena politika prinese pri izhodu iz krize, nemški primer, 145.000 zaposlitev lani samo v gradbenem sektorju, ki se ukvarja z pasivnimi energetsko varčnimi hišami. Nekoliko več zaposlitev pri obnovljivih virih energije. Imamo lep primer tudi na sosednji Hrvaški, s katero se tako radi kregamo. Rade Končar, tovarna, ki ima 4500 zaposlenih, se ukvarja z izdelavo vetrnic. Tudi to je v Sloveniji lahko izziv. Predvsem pa mislim, da Slovenija na področju energetike mora bazirati na sončni energiji, geotermalni energiji, tudi uporabi biomase in še nekaterih drugih. Seveda je Slovenija zelena država, tudi zaradi gozdov in zaradi zemlje, ki jo imamo, to je potrebno negovati in proizvajati lokalno, zdravo pridelano hrano, skrbeti in stremeti za samozadostnost države in seveda ne pozabiti na čisto pitno vodo, tudi to je potrebno. Upam, da bomo lahko tudi v bodoče in tudi naši potomci pili vodo iz pipe. Želimo v Stranki mladih Slovenije za svojo listo pa glavno sporočilo dati volivcem, to pa je, ustaviti je potrebno izkoriščanje. Ustaviti moramo ta pohod neoliberalizma, tudi neonacizma, nacionalizma, vseh teh ekstremističnih ideologij, ki ne bodo ljudem prinesli nič dobrega. Potrebno se je ukvarjati z konkretnimi stvarmi. Potrebno je ustaviti izkoriščanje mladih. Preko 80% povišana brezposelnost mladih v zadnjih pol leta pove veliko. Vsi mladi na nekih pogodbah, nobeden nima pogodbe za nedoločen čas, potem pa govorimo, kako naj si mladi ustvarjajo družino. Poleg tega, da ne omenjam pridobitev stanovanja, samo z hipotekarnimi krediti, če sploh kredit lahko dobiš. In vrtci, ki so ekstremno dragi v Sloveniji, v naši listi si bomo prizadevali, da so v Evropski uniji uvede brezplačne vrtce. Tudi evropski zeleni stavijo na otroke in na prihodne rodove. Ustaviti je potrebno izkoriščanje delavcev. Sedaj se pojavlja to, da delavci delajo bistveno preko 8 ur, 120 let nazaj so se pa borili za 8-urni delovnik. Delajo več, delajo tudi zastonj, veliko je izkoriščanja, mobinga, pritiskov. Delavci pač delajo zato, da lahko jutri še imajo službo in so pripravljeni marsikaj narediti za to. Nova delovna mesta in ohranitev teh delovnih mest, ki jih imamo, je pa bistveno možno doseči preko novih premislekov, sprememb v samem gospodarstvu. Te stare vzorce, ki so že preživeti, ki onesnažujejo okolje, to je potrebno spremeniti. Tako bomo dobili delo z visoko dodano vrednostjo, ki ga lahko v Sloveniji kot mala država in z znanjem, o katerem govori Lizbonska strategija, dobro tržimo tudi drugod po svetu. Seveda pa bo ves svet potreboval nek nov dogovor. Žal smo odvisni od tistih, ki posedujejo vso bogatstvo tega sveta. 2 do 3% ljudi namreč obvladuje ves svet. Odvisni smo od njihove solidarnosti. In jaz upam in verjamem, da ne bodo ti ljudje
šparali, tako kot sedaj, v tej paniki okrog krize, nobeden nikamor ne vlaga, nič se ne spreminja. Tu je država tista, ki lahko postane generator z nekimi javnimi investicijami, predvsem na področju stanovanj. Tudi vrtce je potrebno dograditi, vsak dan slišimo, da jih je premalo, z novimi standardi, pasivnimi, energetsko varčnimi, in tu so nove zaposlitve. Samo potrebno je nekje začeti. Potrebno je nehati z izkoriščanjem narave tudi na področju transporta. Železnice, javni transport, kombinirane vozovnice, kolesarski križ čez Slovenijo, vse to in še več je možno urediti tudi z določenimi evropskimi sredstvi. Kar se pa tiče človekovih pravic, moramo pozabiti na drugačnost, raznolikost, ne sme nas biti strah drugačnosti, homofobija, rasizem, zaničevanje tistih, ki so marginalne skupine, vse to nima mesta v moderni evropski družbi. Jaz upam in verjamem, da smo mi tisti, ki lahko spremenimo zadeve. Čas bi že bil, spremembe so nujne. Ne morem mimo tega, da povem najprej mogoče to. Mačke govorijo, imajo 9 življenj, ampak nekateri politiki, nekateri menedžeri, ki so zafurali že kardinalne stvari, so dobili še ničkoliko priložnosti. Ponovno so celo kandidati za evropske volitve. Ti isti ljudje, ki so sedaj sedeli v tem parlamentu, ki niso rešili meje s Hrvaško, v kateri se ponovno vsake volitve po osamosvojitvi kregamo o tem, ti ljudje so ponovno kandidati in celo nosilci list. Jaz mislim, da je potrebno celo garnituro zamenjati in zato se bo tudi naša lista borila na teh volitvah. Vse skupaj vabimo 7. junija, da greste na volitve, vaš glas je pomemben, vaš glas odloča. In če boste odločili, da si želite stran od teh trenutnih družbeno-političnih razmer, dajte priložnost nekomu drugemu, nekomu, ki še ni imel priložnosti se izkazati. Jaz verjamem, da je naša lista zaupanja vredna in naši kandidati, ki se bodo tudi predstavili, bodo na ta način sigurno dobili neke simpatije. Vidimo se v Evropskem parlamentu v Bruslju, kjer vas vabim na obisk, seveda, po volitvah.